četrtek, 11. julija, smo v Žalcu ustanovili 46. občinski odbor. Dogodku sta prisostvovala predsednica vlade Alenka Bratušek in župan Janko Kos. Vodja iniciativne skupine in predsednica odbora Tanja Basle je v nagovoru poudarila prednosti in slabosti, s katerimi se srečujete tako mesto, kot tudi celotna Spodnja Savinjska dolina. Izpostavila je gospodarska in zaščitna področja, ki se jim bo pozitivna Slovenija posvečala v največji meri. Mislim, da se pa še vedno čuje, odkje sem. To je prva stvar. Druga stvar, vse ministre sem naučila, da ni Žalec, ampak da je Žalc. To zdaj vsi vejo. Spoštovana predsednica vlade in predsedujoča Pozitivne Slovenije, magistra Alenka Bratušek, v poplavi izjemno pomembnih dejavnosti ste si kljub vsemu vzeli čas, da obiščete ustanovni zbor občinskega odbora v Žalcu. S tem tudi ustanavljanju lokalnih odborov dajete značaj pomembnega dogodka. Absolutno, in stranka brez organizacij na lokalnem nivoju ne more delovati, v Žalcu pa vedno in vsakič z veseljem. Kje so problemi? Vedno v gospodarstvu, podjetništvu. Mislim, da se to še vedno da več narediti, izkoristiti naše kmetijstvo in pa seveda naš turizem. Bomo se organizirali tako, kot je potrebno, pridobili še seveda nove člane za sodelovanje, za dobro organiziranost, in to je, mislim, da ključ do dobrih uspehov tudi na občinskem nivoju.